Nebotičniki so svetilniki novega sveta v nočeh in sončne ure v jasnih dneh. S tisoč lučmi usmerjajo zvezdni tok na Zemljo in obsijani od sonca še vedno analogno merijo digitalni čas sodobne poslovnosti. Z njegovo senco se relativnost časa konča in se začne vladavina astronomskih ur. Sporočajo nam, ne da bi bilo treba stopiti na prste, kje bije poslovno srce mesta, kje je City. Nocoj je slovesno, kot še nikoli na teh ulicah. Dobrodošli, spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Tir. Prvi predsednik Republike Slovenije, gospod Milan Kučan. Župan mesta Ljubljana, gospod Zoran Janković. Spoštovana ministra vlade Republike Slovenije, dr. Igor Lukšič, minister za šolstvo in šport, ter dr. Ivan Svetlik, minister za delo, družino in socialne zadeve. Prisrčno dobrodošla guverner Banke Slovenije, dr. Marko Kranjec in evropski poslanec, gospod Jelko Kacin. Neizmerno nam godi, da sta nocoj z nami tudi njuni ekscelenci, veleposlanik Republike Hrvaške, gospod Svjetlan Berković in veleposlanik Japonske, gospod Ishigure Toshimitsu. Pozdravljam tudi župana mestne občine Murska Sobota, gospoda Antona Štuheca in župana občine Ljubno ob Savinji, gospoda Franja Naraločnika. Kakor tudi podžupani in podžupane mesta Ljubljana, mestne svetnice in svetnike, predstavnike upravne enote Ljubljana, poslanke in poslance državnega zbora ter predstavnike verskih skupnosti. Pozdravljam tudi vas, gospod Jože Mermal, predsednik uprave BTC, naš spoštovani gostitelj, saj se nocoj udejanja vaša vizija. Pozdravljeni vsi visoki gostje, vsi meščani in nebeščani, saj bomo nocoj segli prav tja gor. Premerimo nocoj vse razsežnosti mesta in jim dodajmo novo dimenzijo, nov horizont, nova daljna obzorja. Mezzosopranistka Manca Izmajlova in revijski orkester pod vodstvom dirigenta in solista Benjamina Izmajlova. Po ljubljanskih ulicah
je bila vedno v Evropi, ne glede na politične meje. Ljubljana je prvo mediteransko mesto na poti z Dunaja, je govoril Plečnik. Ljubljana je bila v Evropi že pred 100 leti z nebotičnikom, ki je kazal pot in odpiral horizonte, kot pravi profesor Koželj. In nocoj bomo segli še višje. Evropa je več kot zemljepisni pojem in dnevno politična beseda za vse namene. Evropa je kultura v najširšem pomenu te besede. Ja, je beseda, je glasba, je gib, ter prvi in zadnji vzgib. Baletni par prvakov Bolšoj teatra, Marija Alaš in Vladislav Lantratov.
Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, cenjeni gostje, nocoj bomo predali Evropi dva spomenika. Enega pogumu, viziji in vsem ljudem, ki stremijo k novim obzorjem. In drugega naši Evropi. Spoštovani predsednik uprave BTC, gospod Jože Mermal, prosim, da skupaj z avtorjem skulpture, kiparjem Mikom Simčičem, odkrijete skulpturo posvečeno Evropi. To je zgodba neke ljubezni, to je zgodba neke tragedije. Vpeta v antični mit, Zeus, spremenjen v bika, ugrabi lepo hči feničanskega kralja, Evropo, in z njo zavedno izgine v Grškem morju. Nikoli je niso našli. Njeni potomci so jo iskali in Grki so njej v čast poimenovali enega od štirih delov sveta, Evropa. To so kriki in šepetanja, kot bi dejal švedski režiser Ingmar Bergman. Steklo je vpeto med bron in granit, kot neizpeta pesem, ki ostane v prsnem košu. To je antični steber, ki eruptivno kipi kvišku in predstavlja imperij BTC-ja, ki ga je ustvaril predsednik uprave gospod Mermal s svojo ekipo, in se ob tej priliki zahvaljujem, da mi je dovolil dodati majčken delček k evropski umetnosti. Hvala lepa. Poslovnost je odgovornost in hkrati igrivost. Filozofija denar zaradi denarja je presežena. Nova poslovnost se napaja iz humanizma in ustvarja presežno. Človeška rast je merilo uspeha in napredka za boljši jutri. Gal Giurin. Se začne ta dan in boljši jutri. Kaj naj zapiše pero, ki se napaja s temo za boljši jutri. Če
Brez pravil, kot kači pastir brez kril, a tvoje sanje. Dokud boš raztegnil meh in zakaj ne molčiš, a ne verjameš vanje. Arhitektura je ovira na poti k cilju. Odlična arhitektura naredi pot za doživetje in bivanski smisel. Je do konca človeška, saj lepoto združuje s smotrom in je napirjena v brezčasnost, ko svojo odličnostjo zaznamuje čas, v katerem je nastala in ustvarja novega. Nocoj smo tu zaradi take odlične arhitekture. Zvezda muzikalov iz londonskega West Enda, Cary Elles.
V tem slovesnem trenutku ne bomo šteli, preštevali in merili, saj so presežniki volje, duha, predanosti, odgovornosti vseh, ki so ustvarjali Kristalno palačo, neštevni. Lahko jim rečemo samo iskreno hvala. Spoštovani gostitelj, predsednik uprave BTC, gospod Jože Mermal, z velikim veseljem in spoštovanjem vas vabim k besedi. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, gospod dr. Danilo Türk, spoštovani prvi predsednik Republike, gospod Milan Kučan, spoštovani ministri, ekscelence, spoštovani župan mestne občine Ljubljana, spoštovanja župana mestne občine Murska Sobota in Ljubno ob Savinji, spoštovani ostali visoki gostje, cenjena arhitekta, gospoda Branko Smolej in Denis Simšič, ter vi spoštovani predani graditelji, zaposleni ter upokojenci BTC-ja, dragi poslovni prijatelji in prijatelji iz Ljubljanega ob Savinji in vsi, prav vsi, vsi meščani in obiskovalci tega meseca, dobrodošli ob tem slovesnem in pa vznesenem trenutku.
Verjamem, da je to slovesen trenutek za vse mesto. Saj smo s Kristalno palačo dosegli mnogo več kot le dodaten poslovni prostor. Ustvarili smo nov prepoznaven arhitekturni element, novo simboliko mesta, ki ponazarja njegov preporod. Ustvarjalnost, poslovnost.